Ja, še enkrat se javlja nova tema, brisanje posnetkov iz telefona. Evo, zdaj vam bo Neđad dokazal, kako so mu zbrisali posnetke. Voice rekorde. Evo, takole sem, takole jaz poslikam recimo voice rekord. Poga imam pa takole... Ne, hitr si šel, folk ne vidi tega. Poslikam pač, cyberstalking poskušaj. Čakaj, se dam, To je zdaj dokazni material. Okay. Ja, to se pač jaz poslavam, kar se dogaja sprot ob torturi, ki jim preživljam. In kje si zdaj vid? In evo, zdaj le imam tukaj par dni nazaj, v včeri. Tukaj piše 406 rekordcev. Ali 408, 408. Bolj slab se vid. Ok, ne je. 408 je. Moja 408. Kamera ne vidi. Ja, mečkan leče slabša. 408, po glavnom bomo zdaj ne videli. A to si dal screenshot včeraj? Screenshot včeraj. Evo, zdaj pa screenshot naprej. Nasleden je 409. Pa nač ne je brišal s telefona, se pravi, niti enega posnetka. Zelo slab niti ene slike, vest. Niti nač da je... Pa sej veste, da mi dve ne laževa, pač imamo slabo tehniko, ampak laževa pa ne. Da je vedno vse v zaporedju, ne? Zato pa delam screenshote. Vse v zaporedju, nikoli ne brišam enega posnetka, niti maila, niti česar, vse stoji. Evo, danes jih je pa 406. Se pravi, zdaj sta bila dve slike 408 pa 409. Včeri, danes pa naredim zelo posnetek, ker sem naredil že dva, tri po poti do sem. Imam pa 406. Se pravi, nadam jaz, da bi bil tri več, jaz imam tri manj. No, tako v bistvu oni z pametnega telefona, pameten je zato, da imajo vohunni dostop do njega, lahko zbrišajo dol vam vse dokaze. Še kaj? To je to, ne? To je to. Sej, boh ve, lahko tudi, ampak imam vse v zaporedju. Lahko da tudi kakšen screenshot, pa tako sliko kakšen zbriše. Zato gledam, da neč jaz ne brišam, ker imam vse v zaporedju. In potem se lahko vidi po zaporednih številkah, če je bilo kaj brisal. No, pa ste na svoje podatke. Tudi brišajo dol iz telefonov, dokazno gradivo in tako naprej, katerega jaz zbiram že 5 let hranom. Da enkrat, ko bom dubil pravne sadove nekje, da se bo vse videl, kako sem živel, kaj sem preživljal in na kakšen način so delal. Oni pa sprot zapisujejo... Oni sprot brišejo zločine, ki jih delajo, na katerih on lovi s temi screenshoti, razumete? In zdaj ga imajo za terorista, ker je razkril kriminalistično policijo, kako ona teroristično deluje. In skrivajo, zakrivajo sledi. Eventualno bi radi vse skril, pa pol ga ubila, ne, ampak to zdaj ne bo šlo na skose, ne. Ja, ogromno enega materijala se tudi v Strasburg poslal, pa so sprejel primer, pa ga je nekdo podplačil, da se primer umakne 1528 gramov težega primera. Tako da bi ga mogel vsaj nekaj preveriti, glede na to, da so bile vsi očitki brez pravne podlage z nastavljenimi. Zdaj še za pravnike, kdo bo to gledal, povejo pravilno številko. PR566/2017 je bilo to že leta 2017, ker je bilo 10 očitkov vse lažno, vse iz moje glave, iz moje privatnosti, ker so točno pokazali, da so bili prek čipa v men. Točno so vedeli, kaj sem v svoji hiši v Bosni držal, Tavčarjeva sodišča v Ljubljani, brez da sem imel postopek kakšen kol v Bosni. A veste, kaj vam on ga zdaj govori? On vam govori, da v sodne spise vnašajo podatke, ki jih ve samo Neđad pa obveščevalna služba, ker so za to tehnologijo ves čas prisotni v njegovem živčnem sistemu in ga imajo na računalniku. In te zadeve, ki jih imajo oni na računalniku in jih ima Neđad v glavi, oni dajo sodne spise, ki jih nikoli ni javno izrekel v javnosti. A štekate? Kaj se dogaja? To je nov svetovni red. To je nov svetovni red. Da so vam pošli v vaš telo in da nadzirajo vaš živčni sistem in vse vaše misli, slike, besede, dejanja, občutke, in obnašanje. Pa to imamo mi že 7 let, to vam Neđad govori, zato je zaobita, zdaj štekate. Zdaj pa štekate, a ne? Še več vam bo povedal. Tako da čuvajte svoje otroke. Za na konci. Bog z vami. To je to.